Lepo zdrav, Slovenija. Moje ime je Tine. In jaz sem Monika. In vi ste v oddaji Tine Time. In ker je Svetlana še vedno v Ukrajini, jaz nimam pojma, kaj imamo danes. Kaj si pripravila, Monika? Danes imamo tri moške in posebno gostjo. Posebno? Uh-huh. Komaj čakam, da jo vidim. Pridite. In pozdravljeni ponovno v našem studiu, ki je spet poln zanimivih gostov. Monika se je potrudila tokrat. Začnimo z Rokom. Pozdravljen, Rok. Da, kdaj sva se pred eno uro srečala, pa še zdaj si jagoda in čokolada, ko sem te videl, mi v glavi odmeva. Kak ste to pesem naredili? To je res legendarna. To je bilo v bistvu za emo leta 97. Ja. Kaj si ti, pa res zim zelena, če ja. Všeč mi je, kaj že polnoletna, veš. Je da, že, ne? Res ne lahko počenem, kar hočem. Tudi jaz lahko zdaj z njo to je počenem, zato se mi po glavi mota. To sa takrat Sašo Lošičem smo delili. Ja, in da smo mogli še ob ene dveh zjutraj posneti, zato ker je bilo treba oddati po naši promociji, ker smo imeli že ploščo od zuni. Mm-hmm. So ob dveh ali treh zjutraj po promociji letela v Kranj, naredili zjutraj, to je to. Zdaj vem, da si isti, ko pred takrat, ko ste pesem izdali, še vedno isti črni lasje, isto ostaje, sem samo gledal, zakaj sem se jaz tako spremenil, on pa ne. Zdaj tudi še, ne, ker še vedno migate, ne? A, to pa še kar ja. Ja, ja, kaj imate za nekaj novega, ne? Včasih ti rečejo, kdaj pa neha z musko, sem rekel, takrat kom reš. Ja, hvala Bogu. Če imaš red. Muska ostane dlje ko večina ljudi, tak da prosim, lepo. Imamo kakšen video? Nice, nice. Studio si to? Ja. Vse je v studio? Ja. Kako to vam gre? Je treba kaj pogledati okoli malo, pa tako, kak delajo? To je veter mašina, pa kaj? Ja, malo si daš uno, popa veš uno, da se voziš. Vidimo, obleka se je obdržala, še snemanja, mislim, da si imel to. Dobro, da je bila dosti velika šipa. Ja, pa frizurca tudi vrejo, to mi je všeč, da se vse ne spreminjamo. Samo jaz se spreminjam v tem življenju. Z nami tudi polovica ansambla, Zvita Feltna, tukaj sta Blaž in Žan, pozdravljena. Živjo. Kako je to, ki sta pustila druga dva? Ja, druga dva še malo počivata, ne? Ja, pa sta zgovorna, jih lahko še kdaj povabimo? Ja, komod, po moje, ja, bosta prišla rada. Ampak, povej nam malo, kako dolgo že ustvarjate, koliko vas je? Ja, štirje smo, ustvarjamo že, mislim, obstajamo že od leta 2006. Prav ustvarjamo pa zadnjih par let, tako da smo bolj vidni na glasbeni sceni slovenski. Pa brez žen ste, sami moški? Sami moški, ker ženske so pod odrom. Žan, jesi imel kaj besede pri tem, da ko ste se menili, sami moški bomo v bendu? Ma ne, so se ponujale tudi neke pevke, pa smo mi rekli, ne, pevke pa ne bomo, da se ne bomo skregali med sabo. Reganemo si žen s sabo vozili na koncerte, se jih bomo iz koncertov pelali, ne, nima smisla pol, ne. Super, lahko vidimo malo, ansambel z Vito Feltno tudi v akciji, vsaj celega, ne, no imamo samo polovico danes. Tisoč promilo prosim, ker si najboljša od vseh. Gin in tonik z ledom hočem, tebe celo druge nočem, hej. A čutiš isto, povej. Gin in tonik da me dvigne, ko pogledaš me zapre srce. A čutiš isto, povej. Ki ste trofili naslov tote pesmi, mojo pijačo, to mi se ne poznamo drugače, ne? Ja, veš kaj, to ni sam tvoja pijača, ne? Ja, je tudi zdaj še vedno tudi med mladimi, gin and tonic, ker to je kao še reklamo sodil. Gin and tonic je trenutno res hit, tako da zdaj, odkar imamo ta komad, kjerkoli igramo, imajo gin and tonic party. Ej, svetovno ste se to zmisli, ne? Vi ste tudi imeli kakje jagode pa čokolada? Ja, in to še danes doskrat kaj pripravijo. Sicer zdaj čokolado še dobim, rečemo v tem času jagode, pa danes jih pripelo iz kjerkoli. Pa se če jih, tudi če so brez okusa, če jih čokolado namočiš, je vsaka jagoda dobro. Ne, se če nekaj šampančaka, veš, kod je. Znajdete se, vidim. Manca! Čuj, nekaj nam šteka zdaj, ko si ti tu na stolu na mesto. Manca, moramo povedati, to verjetno ženska, ki ve največ o televiziji, režiserka, montažerka.
kaj si vse, deklica za vse vedno, ne? Moraš imeti vse kontrole pod sabo. Ponavadi je tako na televiziji, ja? Da pač imaš širok pester znanja, da pač pol tudi veš, kje komandirati, da ni, da nekdo reče, to se ne da, ampak da malo bič, slep, vem, ja. Pa tako je. Pa kak smo voditelji v Sloveniji, pa te? Smo, ti daramo živce ali nas imaš pod kontrolo? Pa, imam pod kontrolo, itak pač tis, kar ni, je offer, da se ne sliša, ne, ampak načeloma je, ste zabavni ljudje, tako no. Smo, ne, televizici. Pa bi zamenjala tako svoj poklic, recimo bi šla v kakšen drug foh, če ne bi bila, ker vem, da nekateri so tudi prej bila Nives tukaj, ki je tudi akademska slikarka, ob tem, da je bila iz Slovenije. Kaj bi ti bila, če ne bi bila televizika? V bistvu, to sem enkrat razmišljala, po mojem bi šla nekam v Francijo delati parfume. Ne vem, to je čist nekaj drugega. Ampak zaenkrat upam, no, da se bom ukvarjala še s televizijo, ker pa se mi zdi, da nekak je to. To tis, ne bo šlo nikoli kar se grunt, najdem, ne? Tako. Video kill the radio stara, ampak televizija pa ostane. Tako. Ne? Pa tudi radio še tako vedno tukaj. Super, jaz mislim, da lahko zdaj naredimo en kratek predah in gremo na igrce. Mislim, da imamo od Mance še en video. Ker prej sem rekla, da ga nijamo. Zdaj povej, kaj misliš. Mamo? Mamo. Manca, daj video not. Iz kauča ga daj. Wow, Manca, razloži mi, kako je to povezano s tabo? Zakaj smo videli ta video? Ker v bistvu v prostem času rada se s tam še ukvarjam. Pač, da, res? To tako. Si ti naredila v bistvu? Tako. Opala, ja, ki te ne bodo vse uporabili. Če... A, ne. Kaj si rekel rok prej? Ne, dobro je, da, v bistvu, ne? Kako bi to te parfume lahko delali? Ja, až, ki se reka televizija, pa bi pa parfume, se pravi, tak televizijski parfum, ne? Ki ga ne more zavuhati, ampak sam zgledati more. Pa misliš, da parfumi so dejansko pomembni? Kak smo Slovenci, moški, glede tega se dajemo kar preko brez tuširanja ali vredo dišimo, da iz ženskega pogleda? Kaj pa vem? Vidim, da nismo najboljši na svetu. To ti so vse stuširali? Vohaš kaj, ker jaz nič ne voham. Je televizijski parfum, ki se ga ne voha v studiju. Odlično, torej nijamo nekih vonjav, to vam že zdaj povem, tudi jaz nič takega ne voham. Dobro, da so te časi, so vsi prehlajeni, ne? Ja. Ben nič ne voha. Joj, ki so tisti časi, ko sem imel obe nosnici odprti, pa nisem mislil, kak je fajn. Dajmo zdaj narediti en predah obljubljeni in se takoj vrnemo z igricami. Tako, Monika, mislim, da je čas, da malo več zvemo o naših gostih, ja, tudi na kak drug način, kot samo na znan. Povej nam vprašanje, kaj delamo. Te se bomo igrali eno igrico. Igrici se reče še nikoli nisem. Jaz bom povedala ene par trditev, česar še nikoli v življenju nisem naredila. Vi boste pa odgovarjali, a to ste naredili ali še niste. Na tabelce. Aha, malo strahu si pogledal. Kaj si že vse naredil v življenju? Ne vem. Je kaj takega, ko ne bi zdaj tukaj o tem govoril? Si imel kakšne take dogodke? Niti ne, no. Ničesar me ni sram. Evo, to me všeče. Aha, za brisek. Žan, ti si bil v divi v življenju? Imaš še caj, ja, sicer? Ja, priznam, sem bil. Da vemo, če si bil bolj kot Monika. Čeprav Monika očitno ni divja, če ni naredila. Ne? Da so same take voditeljce, ko nič ne delajo. O, še gobice sem dobil. Ja. Vse imate za brisat, za pisat, za gore, za dole, za levo, za desno. Samo včasih, ne vem, sidla, če se bom sploh spolnil, če se nisem, ja, to je pa problem. Se bo ona direkt povedla, kaj je to, se pa vsi spomnijo. Okay. Kaj je prva, da vidimo? Nikdar nisem streljala z orožjem. Smo kdaj bili vojski, vi dva verjetno sta se zmuzli na vojski. Kaj moram napisati, da sem? Kaj? Si, ne? Če si, potem si. Si napišem, si. S puškom in traljezom, celo z onimi traljezom na tanku sem streljal, tudi s tankom sem streljal, tako da prosim lepo, presežite to. Rok, si bil kdaj? Ja. Kaj si? A kaj sem strelil? Ne v kaj sem strelil. Ja, verjetno sem v tarčo strelil. Si v kaj strelil? Ja, ne samo v tarčo. Dobro, ja, nemo zdaj tukaj živali pobirali. Drugače bil se prav, kaj je to, M70, pol papovka, pištole različne. Češka zbrojka, pa tak dalje. Tudi, zelo mi je bil en všeč revolver v crvene zastave, 357. Ja, seveda, crvena zastava je tako vedno bila. Ampak revolver, ki ga res nisem vedel, da obstoja sploh. Juga je bila juga, in v avtih, in v orožju.
zastava je bila vedno tukaj. Ti, Blaž, povej mi, si kaj streljal? Si. Kaj, kaj zanima mlade, mladi rod moški? Zračne puške. A zračne puške, to znam bratranca v nogo, uspešno strelo z njoj. Pa če paintball šteje. Ja, paintball se va tudi šteje, vse je orožje, to je to. Čeprav sicer ne za moške, ampak dobro. Z ostalim pa ne se drugi strelega. Si to ono, gun človek, bi šel malo strelati? Moram reči, da ko sem bil otrok, sem imel ne rajši sam te pištole in puške za igrače. Ja, sem celo spal tudi z eno, sem imel vedno pod polštrem. Ne, se z barbiko. No, ampak če ne, zdaj me niti ne mika. No. Ne, ne, ni več. Ne. Žan, kak je z orožjem? Sem, ja. Začetka itak prvo te zračne puške. Pa imaš kaj odnosa do njega? Bi imel drugače, če bi bilo dovoljeno recimo nositi tako na divjem zahodu? Ma ne, nisem neki ljubitelj zdaj, da bi hodil s puško okoli. No, tako da... Dobro, zdaj reči, da na Žan, če ga kaj fejst razjeziš, ti on reče, zdaj če imam puško, te ustrelim. Aha, Žan, pusti ja, puške namira. To je hec. Samo res, ne, za misli, da bi bilo... O, zato se v Ameriki tak strela, če ima vsako orožje, nekaj, ko mene razpiziš, kaj će mi zrela. Lahko samo reče, moj, pa ja, dobro. Pum, pa se mrtev, ne, tako da nehajte z orožjem. Manca, kaki odnos imaš do? Sam streljala zračno puško, v osnovni šoli sem si izbrala za izbirni predmet, tako da, pa tudi zelo dobro, sem bila med fanti edina tako. To sem ugotovil zadnje čase ženske, ko predlagaš dejt, pa tak, pa ti ko sam rečel, kak pač bi šla na streljanje, ne, tako da, vas to malo mika, ne, je kaka taka puška, ki bi jo posebej rada izstrelila kako raketo ali kaj takega? Zaenkrat nimam, ne. Ne. Super, gremo dalje. Vsi bi radi streljali, to mi je všeč. Nikdar nisem pozabila, kje sem parkirala avto. Dan danes. Jaz si včasih zapomnim sicer, ampak bolj si ne zapomnim nad stropja več, tako da. Rok, imaš te težave. Sem, ja, pozabil. Se mi je zgodil in, koliko si ti rekel, nisem vel, kjer nad stropja in potem sem se 21 minut sprehajal, pa... To smo imeli v Seinfeldu dobro celo epizodo o tem, ne, takrat bolj moraš iti lulat nekam, pa te ustavijo, pa tak, mes. In kak si se rešil te dileme? Ja, po kakšne pol ure ali pa 40 minut sprehajanja, mi je pa vsaj dobro delo, veš, ono, se nekaj noče, ne, drugega se med izpušnimi plini in avtomobili sprehajam. Ki se je lepše sprehajati, ko pa po Evroparku, pa ne bo nekod nekih doli. Manca, si pozabljivec? V bistvu tukaj ne morem biti, ker še nimam vozniškega izpita. Kak, nimamo vozniške, jaz imel 18 pa dva dni, ko sem šel ga dela. Ženske imate drugače, vas vozimo okoli, tako, ne? Tako, ja. Pa se da preživeti brez... Da, se, do zdaj sam, no, in nimam nobenega problema, da bi to... Izkoriščaš prijatelje ali avtobusni prevoz? Predvsem prijatelje, sodelavce, tako, ja. Mi gre zelo v redu. Manca pijavka ste čuli. Pa vidva, Blaž, povej mi. Meni se tudi dnevno dogaja. Se ti dnevno dogaja, skoraj vsak dan. Predvsem tam v domačem kraju, v Sežani, mislim, to je noro, ne. Torej, verjetno nimaš nekega Pagani ali kaj takega. Ne, ne, vsak dan se to iščem, kje sem ga parkiral in pol malo hodim okrog, pol gledam, če me kdo ne gleda, slučajno, ne, kaj delam. Tako da ja, je kar zanimivo. Kaj pa ključe, smo že kdaj pozaklenili iz avtomobila, če že nismo pozabili? Kako se tega rešimo? Od, jaz sem... Ker mene hčerka zdaj zgubila ene, pa imam samo še ene, tako da naslednjič, ko izgubim, rabo to. Mi smo bili na enem nastopu, tu je že nekaj let nazaj, sigurno, nekaj pet let nazaj. Mm-hmm. V glavnem smo se preoblačili, potem sem pa jaz dal ključ v kofano in zapru kofano. Avto je bil zaklenjen. Kaj narediti, kaj narediti, kaj zdaj narediti? Mi moramo čez 10 minut iti na... Kako ste našli šiba? Šipo smo tako dol potegani. Pa je šlo dol? Ja, to, je, to so naši avti, to mi je všeč. Ja. Sam smo v treh to delali, tri krat. Ja, treba je tri. Še vedno to bolj, kolega, drugače... Sam zdaj imam drugi avto. Ženo pozabil. Ženo razloži, ja, kak je bilo. Na pumpi sta se ustavila. Ne šla noter na tanku v plaču, ona je šla še po kavo in se je odpelu. To na avtocesti. In potem sam mi rekel, zanimivo je bilo, nekaj tiho je bilo, ali mogel še iti naprej, obrn, tako in zdaj... Pa je še imel ženo, ko je prišel nazaj na pumpo, se je še identificirala kot žena, dobro, vredo, jaz ne vem, če bi mu prostil. Monika, še imamo kaj? Ja, enega še lahko. Nikdar se nisem začela smejati ob neprimernem trenutku. Smo taki tip človeka, da ko govorijo pokojni najbolj počiva v miru, nam pa gre na smeh? Se mi zgodi, ja, da sem se že... Kje, takrat, ko je res ful, ko te je strah, recimo, ker ene, ko se jih je strah na po tih roller coasterih, pa se režijo, ono, ne? No, tam bi se smejo, ja. Ja, ja. Ker mi ni všečen, ti sicer grem in sem bil tak, vsi, zakaj si se sam smejil? Nisem kričal, ampak sem se smejil. Manca, ti?
sam, ponavadi na kakšnem sestanku, no, se mi je to že zgodilo in pol izkoristiš, da greš na WC ali pa kaj. Prav za ženske neprimerni trenutek se ne začnite smejati, dobro? Prosim, lepo. Vidva, se vama je že kdo začel ali sta se vidva komu začela? Jaz ne bom pozabil, to je bilo kakšne pol leta nazaj, smo snemali eno oddajo za eno pač zamejsko televizijo, italijansko. In je bil voditelj, je tako smešno govoril, meni so ful smešni, ne, ti zamejci naši. Dobro, ker, ti štarci niso. Ker govorijo o to slovenščino polomljeno. Ne. Ja, tisti H je dobro. Ampak je seksi po eni strani, jaz imam rad to te avstrijske korušice, pa to tako. V glavnem, eno sceno smo snemali po moje pol ure, ne, se na začetku je bilo smešno, ker meni, jaz sem dobil prav napad smeha. Tako, ko je usta odprl. Ja, katastrofa. Sam pol pa je bilo že skoraj malo žaljivo, ne, tako da. Ja, preveč se moja, že jaz tako govorim, ne morem nič proti temu, tako si smešen, lupček, tak. Ti, Žan, ma jaz si se mu tudi režal, si bil tam bolje? Tak, tak izpade sem imel v šoli, jaz. Tako da, ja, če se prvi, ko si zasmeji, gre kar v naslov, se go javim, nekaj ga ne zdržal. Je že nekaj let od tega, no, ma sem, vem, da sem imel konstantno in ste izpadete. Taki smo, ne? Kaj, še imamo čas za eno vprašanje? Ali ti gremo na reklame. Gremo. Ede, ene kratke reklame. Ne vem, če so kratke, ampak reklame. In pozdravljeni ponovno v Tine Time Showu, prišli ste ravno pravi čas za šale. Je tako, Monika? Ja, zdaj so na vrsti vici. Vsak od vas bo povedal en vic, ostali pa ocenjujete drug drugega od 1 do 10. Da, dobimo zmagovalca, ki bo na koncu povedal. Ajde, ja začnem, da prebijem led. Prej mi ga je ravno povedal en kamerman naš, Luškan. Pa sem zdaj ga moram v prvi osebi povedati, tako da bo malo drugače. Pa rečemo, da je šel kamerman naš. Na kardiologijo je šel zdaj, ko je božično, praznični, novoletni čas. In tam na kardiologiji so imeli vse tako lepo v stilu. So srčki povsod viseli, srčki opojstli, srčki tam. Tako da je potem šel še na ginekologijo za 2 ure. So tudi tako krasili, manca ni bilo. Kaj imajo na ginekologiji obešeno? Žan, ti si na vrsti, ne bomo šli kaj. Zanimivo. Bom jaz šel s to temo naprej tudi, ja. Jaz sem, in kolega je meni že dost let nazaj pravil ta vic in sem si ga tega res najbolj zapomnil. Ej, tisti, ko se jih celo življenje zapomnemo, so najboljši. Upamo, da ni stari. Upam, da ga bom tudi povedal, kako gre on, ma približno ga bom, no. Ajde, glavnem, da te čujemo. Enkrat je ena mestna dama prišla k metu. Dobro, na se vas začelo. In je rekla, joj, te kravce so res simpatične, ampak tako grdo gledajo, žalostno gledajo. Pol je rekel pa njej kmet, lej, če bi ti, če bi tebe tepli šibo, pa da bi te vsak dan za vime cukali in samo enkrat letno te naskočili, bi verjetno tudi ti gledala tako, ne? Videti kravice, boge. Lepo je naletela. Ja, ja, vedno je treba biti iz perspektive gledati na svoje življenje, tako da, če niste krava, bojte srečni, da niste krava, ne? Mislim. Ne, če te sem malo napačno. Dobro, cene, gremo za našega Žana. Ta je bila dobra. Kaj si je mestna dama zaslužila? Kaj moramo za vsakega posebej, ali kaj? Ja, ja. Mm-hmm. Torej, Žan, ocena? Si zas... Od koliko do koliko? Od 1 do 10. Ja, ma jaz je, ne bom dajel. Ne, ti ne, ti se nemaš kaj. Sebi, a moramo biti ful dobrodušni. Ne, tu smo kritični, tu smo kritični. Jaz ne zamjeram nič, no. Tukaj vidim roka 6, Manca, Manca obratna 6, v drugo smer, višja. Žan 7, torej njem ni tu popuščanja pri. Monika bo to vse skupaj. A nulo si si dal. Več, ne nulo. Monika bo zdaj vse to seštela, rok bo pa ta čas skušal preseči ta vic. Kaj si nam pripravil? Ta je bil celo malo na naš računeš, tak glasbeni vic, ne. Kaj zapojaš, rečemo, babici za 101 leto? Kaj? Ostani še minuto. Sam veš, kaj ona nazaj zapoje? Prije, odšla bom še to noč izbrala. Ta je malinkost malo na črn humor. Take črne humorje imamo radi, ja. Ja, kaj babica padla, pa smo dobro. Pa smo go pa krompir, ne, tako. To tih največ prije, ja, krompir smo skuhali. Povej to tega, če ga veš na pamet. Jaz ne, si ga malo od začetka pozabil. Poslov je Tašo, ne, po krompir in je padla, svetilnik zlomila.
pol kolegica, a res in kaj, a umrla, prav, ja, umrla. Prav, ko ste pol naredili, pa smo pa makarone jedli. Ne me zdaj izzivati s temi črnimi vici, ki jih je pol na zalogi ogromno. Zdaj, tako imamo radi. Ocene, prosim, za črn vic. Čeprav babica ni bila, še vedno živa ostala. Ja, ja. V mojem vicu umre, jaz vse ubijem, sem z živali in v vicih, tako da počasi nehal. 8, manca. 10 in 7. Dobro, dobro, dvignili smo kriterije. Kdo ga bo presegel? Žan je že, Blaž je na vrsti. Jaz, če se malo navežem, zdaj na tega, ali. Lepo se navizuje, veš kak se vici, ne? Treba jih je začeti govoriti. Zdaj, če ga super, ne, da. Da je zelo nehumano se zdi, da tudi v domih za ostarele vrtijo Last Christmas komad. Čeprav Last Christmas, mene bolj skrbi, ko Mariah Carey na začetku reče, res si ne želim dosti za Božič, samo tebe. Tako tak je malo, ne? Nisem dovolj, ali kaj? Ocene, prosim. Sam. O, oh, rok, rok se vedno bolj devetka. Zdaj moram bolj več ocenevati, a veš. Čak, slabo sem napisal. Manca, zdaj malo živčna, ker bo morala povedati, ampak je vseeno oceno napisala. Dosti, dobro je reči, no. Dobro, dobro. Imaš kaj, Manca, kaj črnega, kaj normalnega? Ne, v bistvu imam srečo, da je tudi danes kamerman Fifi danes povedal vid. Ja, on je meni tudi povedal, ja. To, ker če ne bi bila čist bosa. Tako da, Fifi, če slučajno nisem, Fifi boš skočil, ne, če se ustavi. Mož pa žena sta bila na kavici. Aha. In mož je govoril, kako je danes lep dan. In žena, kak lep dan, od zoni dežuje. Sem slabo začela, se vem. Ne, bomo nima prišli, veze. Mož prepričuje ženo, kako je lep dan, kako je lep dan. In žena reče, da ni nobenega lepega dneva in mož odgovori, pa danes je lep dan, si si rekla, da boš nekega lepega dneva spakirala. Evo, ok, recimo. Matelj moži, pa žena, en vid bi rad imel, ko se razumel me. Zavoču. Obstaja. Zdaj študiram, zdaj nekaj oni, ko vlomilci pridejo, pa oni reče ženi, draga, verjetno te odopustili, tako da glej, misli na nekaj lepega, pa zdrži, pol pa gre ropar do nje, pa je nekaj v uhoza šepeta. Ona prije do moža, reče, boš držala, vse ni problema, ker je gej, tako da, dragi, ne, zapri oči. Jaz tudi ne znam vico več praviti očitno. Ocene za Manco, že imamo napisane, 9. Stopnjujemo. Manca upa, da ne je zmagala, da ne morala pol vica povedati. 7 in? 9. 9. Super. Jaz sem dal obe misli. Aha, Monika, to pravi zašteva. Sam tep sem dal tako malo, ja. Ti v menj ga pol v kravi povejo, mislim, po teh ne. Povej o kravi. Ja, še, oziram, mož pa žena gledata, sta bila na farmi, ne, pa gleda žena, kako bikec naskakuje kravice, pa mu, a si videl, leži ta šestič, tako po ene pol ure, leži enajstič je naskočil, kaj pa, prav, ja, ampak ješ kaj, vedno z drugo. Skup, on ima vsak dan drugo kravo, draga, tako da prosim, da se to ti pogovor. Vsake pol ure drugo kravo dobo. Vsake pol ure, to lahko samo bik zdrži. Ja. Moški, ne. Ja. Smo na predahu, smo kje? Smo končali, imaš vse zabeleženo? Vse zabeleženo, imamo izenačenje, Manca, Rok in Blaž. Res? Ja. Se pravi, vsakem vsakem vsakem. Pol vedli, bomo odločili. Zdaj gremo en hiter predah, pa dalje. Tako in vice smo povedali, zdaj je čas, da malo prigriznemo z naše bombončke a la Harry Potter. To pomeni vprašanja, ki so malo bolj žgečkljiva, lahko se odloči. A, Moniko, mu počakaj, da prijam zdaj, da vam mora razložiti, ker jaz tega ne znam. Evo, bombončki. Bom pa čas bombončke. Ja, zdaj se bomo igrali resnico ali izziv. Vsak se odloči za eno številko od 1 do 4. Dobi vprašanje, če ga noče odgovoriti. Mora pojesti en bombonček. Bombončki niso vsi sladki, to vemo, ne? Imamo tudi pripravljeno. Zdaj, ko imajo okus po bruhanju, ja. Seveda. Pa šmrkli. Ja. Vidim, da poznata te bombončke bolj ko mi. Ne poznam, se prav bom vsi odgovoril. Ja, sem nobenega efekta. Boš pojesti, da smeš pa da prežvečet, veš. Glej, trike, malo. Tudi to mi ni všeč, da poznajo trike naše bomboni, čaki malo. Ajde, da vidimo, kdo bo prvi. Ti izberi. Lahko Blaž. Ja, jaz bi ful enega provo, ker še nisem. Izvoli, lahko in lahko potem... ti zberem barvo, deti. Ne, čakaj to. Daj pa boš mesko odgovarjaš, tako da vidim kako faco boš. Ne, rumenjo zemi. Če boš pravega dobu. Daj mu vprašanje, Monika, med tem, ko je bombon. Od 1 do 4. Dobar je. Je, ti si dobro dobrega, bo še enega, dobro, hitro. Pa mislim, da je res več dobro. Vprašanje od 1 do 4. Ja, 1 do 4. Ok. Kakšen je bil tvoj prvi poljub in s kom?
Meni bolj zanima, kakšen in kdaj, ker moj je bil v osnovni šoli in nisem vedel, kaj delam. V osnovni, verjetno je bil res v osnovni šoli. Sigurno ni bil z jezikom. Francoski. Torej, tisto prve ne pozabiš, nikoli očitno ne velja. Ne? Se pa ne spomnim več točno s kom. Daj mu zameriti, vse je zdaj verjetno že masi drugega. Ni bil pa moški, no. No, vse si hotel reči s Kiro. Ne, ne. Ja. Ja. To te ženske, dve leti se nameniš z njo, pa si že najde drugega. Bez veze, to čuje. Se mora dobre te momore. Mi se drugače spomnimo svojega prvega poljuba, jaz se ga v osnovni šoli spomnim tisto, čeprav tudi brez jezika pa vse. Ampak je pa bil poljub. Približno spomnim onega tako na pol francoskega. Ja, ne, tisto pa je bil nekje v osnovni šoli, ne, bila starejša, ne vem, kako je bilo ime. Bilo je pa nekje na morju, dol, nekje tam pri Zadru, na eni plaži, tako in pozdrav kuma. A da je lepo samski trenutek, zdaj smo se vrnila v nostalgijo, jaz smajti mojci. Uno, še pol ure so se mi kar roke tresle. Ženske bila si tudi zapomnite. Malo spodbudna, veš, ker je bila malo starejša. Ja, ona je vedela, kaj dela, ti nisi vedela. Ne, jaz res nisem vedel, kaj delam. Samo lupčkala, kaj še, morava kaj dela, ker jaz nič ne vem. Pa danes je lažeš, ko to že vse v filmih vidiš, posod vidiš, kaj moraš delati. Ja, takrat, samo greš gor, googla. Še takrat, ko si hotel film, ne smeš to gledati, pa ne. Manca, kak ste ženske glede tega? Si zapomnite, prvi poljub? Pa tudi približno, tudi ni zdaj nobena izjema, tako da. Se prvi poljub ne more biti, ne vem kaj, ne, če prvi za vse, tako da si jih ne. Dobro, v redu. Blaž, kak je bil bonon? Meni je dober. Češ lahko še enega vzame, dok še naletiš na Nino. Sam da tega zaključim. Ajde, da vemo, če bo Žan prišel zdaj na Nino. Neki sicer tako. No, jaz bi bonbon, ma ne, ne, bonbon. Je lahko vprašanje. Je bilo tu nekje v osnovni šoli, četrti, peti razred, neki smo šli na morje, smo šli šolo, ne vem. Vsi smo na morju, to zgodaj začeli. Zgodaj je začel. Ženski razred. To je samo naličke. Tako je čupr nama osnovna šola. Peti, šesti razred osnovne šole. Dobro, Manca, številka. Ena, tri, štiri. Ena. Ok. Bi šla kdaj na lepotno operacijo. Aba, kaj meniš o lepotnih operacijah? Bi si kdaj, da na leta sodeče še ne rabiš, ampak kakaj je tvoje mnenje glede tega? Glede na to, da si pri televiziji non-stop, pa verjetno poznaš ljudi, ki so glede vide za zlo. Kako je tvoje mnenje o tem? Mislim, pač osebno ne bi, ampak nimam pa nobenih zadržkov, pač ljudje se odločijo za neke popravke. Ja. Tudi, če so bizarni ali pa ne pretirano. Vsak naj dela svojim telesom, tako, kaj hoče, tako, ne? Tako. Rok, ti bi šel kdaj? Bi. Malo. Ja, ne, če imamo to možnost. Sicer gledam, kako, kakšne delam, reko, da so vsaj lepe estetske. Ne, reko, ne, ja bi si tako lahko v brv vzdignil. Ne, reko, pa čez leta ti dol padajo tako in da bi si šel pa spremeniti, ne vem, nos ali pa to pa ne bi. Reko, torej mini se, popravke, ja, ne, pa mini, kaj zem ta botok ne, še ne škondil. Če je to spada pod lepotne, mislim pod te plastične. Moški nijamo jo, takih kuri, ampak če... Ja, da, povej ga, če smo že to plastično. Ne, veš, kaj je dan prinesel, lih na to temo, ne, pa če je prinesel plastične rože. In je čist norela, pa plastična roža, pa gledaj, prav je draga, če sem ti dal za plastično riti oške po ustnice, kaj zdaj narobi z rožami plastično? Žan, ti, kaj, vid vas, že mata sta razmišljala kaj jaz, o nasprotnem sporu? Nisem recimo razmišljal, ne vem, mogoče, kadar bom kakšno leto več imel, me bo kje zdaj imamo tudi kaj moški vsega hudiča, tudi ti naredijo sob, riti, da, kaj češ? Jaz se počutim tako, kar sem uredil, no, tako da. Ja, si zihar, ker... Ne, vsi sem uredil, ne vem kaj. Valda si vredo, eto. Blaž, ti, bi kdaj kaj popravil? Ja, jaz, če si menjem ta nos... Kaj, z nosom narove, ne, imaš mene, neki karakter, ne, kaj, si, mojega pogleda. Ne, to, ker, mene doskrat zafrkavijo, ne, da mi smo prepoznavni predvsem po mojem nosu. Ne. E, vsak po nečem si prepoznal, boljše kot da se nihče ne zapomni. Nos, pademo na lestvici takoj za 50% dol. Ne. Ma misliš, da bi si ga šel kdaj tako, ono, da bi te lahko do tega? Ne, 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 prosim, lepo, Jesus Christ. Ne. Ajde, Monika, dalje. Pa še hiter plavavci lahko, veš. Ja, glisiraš, ne. Veš, pa smo isto in se nekako to kar glisirate not po vodi. Ja, pa če po hrbtu plavaš, jih lahko prestrašiš, da je morski pes. Evo, dalje. Ma, a, Rok, številka. Kaj pa je ostalo? Ostalo je še... Dva, ne? Okay. Ja, se je rekla ena, ga moramo zdaj probati. Kaj ti je najbolj všeč pri nasprotnem spolu? Kaj je najboljša osobina suprotnog pola? Pogled. Kaj zdaj si šel ovak politično korektno, ne? Ne, tu, se v, pa tu oba pogleda. No. Te pa da razčlenimo vprašanje, si S-man ali si lek-man?
Jaz sem lekman, pa jaz. Mislim, lek and assman ali bookman. Tukaj gor, pa ta. Tukaj gor, mislim, jaz sem pa tukaj dol. Vse začneš gledati, ampak bom rekel, mi je všeč, kakšna una malo iskrivosti, da imajo. Ker v ljudeh takoj vidiš v očeh jim že energijo. Jaz vseeno oči pogledam tretje, četrte. Kaj pa vidva mlajše tudi pogled, ali ima takaj fizičnega pri ženskah, da vajo potegne na prvi. Mene noge, trenutku. Kaj ti je svem, obraz celoten? No, ter ste politično korekli. Manca, kaj pa je na moških najboljše? Kaj na, vedno pravite rit? Je to res, pogledate najprej rit? Ja ne, to so vedno vse, da Ne gledam v ritno, če sem čisto iskrena, pač to me najmanj, mislim, nikoli me ni. Dobro, da zvem, pač mislim, ker vidim, da živim za blodi. Ja, pa hodim z fantastično ritjo po svetu, pa se čudim, zakaj nijam sreče. Pač to, da je človek lep, itak ima vsak ti svoj okus, ampak predvsem pa samozavest, pa da je, da ima nekaj v življenju, kar je še poleg neke te stvari. Torej mora biti malo nadgren paket, ko samo lepota pa to. Ja, ja, hvala Bogu, tak da moram še delati. Še imamo eno vprašanje, ne? Ja, eno vprašanje še. Nikiti. Žan, ali rok, koga smo spustili? Kaj je bilo, kaj je bilo? Povedi. Ne, rumenjo. Še ne vidim ga to. Je na letu na enega. Se ne, mislim, da eni rumeni. Lahko splakneš. Žan, bi probal enega? Maj sem jih že večkrat, tako da zaenkrat ne bom hvala. Ne, vidim, da bom vsem odgovoril, ne bom delil. Sem Blaž v Paš, me razokul. Kdo je še dolžen vprašanje? Blaž? Jaz sem dolžen še, ja. Dobro. Si bil kdaj zaljubljen sodelavca? Sodelavka? Si bil v meni, daj zaljubljen pa. Se prav straško nekaj. Sodelavko. Si imel kdaj simpatijo na delovne mesto? Jaz moram povedati, da imam tak moški poklic, mizar sem po poklici. In sem imel same sodelovce in dobro, so bile direktorce, ma nisem se zagledal na delo. Sem imel, zmer sem imel ono nekaj. Mi ne dobimo direktor zgligla, tako da tudi če so nam to ne koristi, kaj dosti, mi moramo na nižje gledati. Ampak dobro, vredo, torej ne, bombona pojedal, kaj? Odgovoril si na vprašanje, je bil kdo med vami tukaj, mogoče, Manca, nikoli nisi bila sodelovca, zaljubljena. Kaj sem pa jaz? Sva sodelovca. Dobro, Blaž, ti tudi te? V sodelovca ne. Kaj pa v sodelovka? V bistvu ja. Da zdaj tvoja priložnost, če še ne ve, daj poveš to. Se že ve. Že ve, sta skupaj tudi? Ja, hvala Bogu, potem se vse ena ima srečno zgodbo od teh sodelovskih. Rok si kdaj namakal penkalo v pisarniško črnilo. Ne, sam sem imel tako na praksi, tako pisarniško in pol je bila ta, če temu rečeš, lahko sodelovka, pol je bila sodelovka, sem zaljubljen. Praktikantska, še ena za Harvija Weinsteina, na koncu padli noži, ampak dobro, hvala Bogu. Dobro, to smo dali skozi, pa nič bombono, nismo pojedli raz enega. Razen, če bi kdo tvegal rad. Ne, smo pri Blažu videli, tako da. Dobro, potem pa predah, od bombono in od vsega. In spet smo nazaj, hitro grejo tile naši predahi. Monika se bo sprehodila do mize, vzela drugo tablico in povedala, kaj se nahaja na njej. Probaj zrušiti studio komu drugemu, ne? Tam imaš od Črnega Petra, tam tak, da lahko onega rušiš. Ok, zdaj imamo pa še igrico to ali tisto. Na izbero vam dam dve stvari, pa se odločite za eno ali drugo. Razumemo? Okay. Vse vam vse mi povemo. Manca, povej, med čem boš zbirala. Ena ali štiri, dva, tri. Spet izbiramo. Tri. Ok. Ali imaš raj knjigo ali film? Knjiga ali film, ki smo? Film. Film? Boljši? Ja. 50 Shades, boljši knjiga ali boljši film? Nisem gledala ne filma, ne brala knjige. Skupaj z mano. Gledal bi ga samo, če me kdo prekleno na stol z lisicami. Tak da bi ga gledal, verjetno. Rok, kaj si ti? Imam raj film ali pa strip. Strip. Na morju redberam, ampak ne knjiga, pa sem stripe. To, pa to smo mi gor rasli. Ja. Še imaš kako zbirko doma, ker to smo vsak moški, mora imeti eno zbirko stripov. Vedno se jih kaj najde v kakšnem predalu, je kakšen strip zbir knjiga. Če ne druge, so na WC-ju, ne? Tam da jih vzameš ono, ko je nuja, da nekaj cajta sedimo. Blaž, ti? Film. Film, film. Zelo rad. Kaj te, no, meni več ne bere? Žan, reči knjiga. Ne, jaz preberem kakšen časopis, kakšen oni radi kakšno ekipo, sem bolj športa. Drugač pa, ne vem, ogromno malo knjig sem. Nič knjig nisem spreberal. Ja, nekak nimamo cajta več niti za knjige, ne? Manca, še imamo kaj cajta za knjige v tem tempu?
Pa, mislim, če bi se dobro disciplinirali, pol, če bi nas mikali, bi se najdemo. Mi se našlo, ne, tudi zvečer, pa moraš luč prežgati, pa te že tvoje. Pa te ugasi lučka, bereš, pa bereš, pa ješ nekaj tam po telefonu, zato ker ne močne. Skaj te glasno liste obračaš, ko hočem spati. Če smo bili lih prvicih in knjigah, sem včeraj čul enega spektakularnega, da če bi Dostojevski živel v Sloveniji, bi napisal sam zločin. Lepo si Fjodora našel, ne bi se dobro tukaj imel, kaka kazn, lepo te prosim, Bavčar, Košar, ko še zdaj že bila. Še imamo kaj? Ja. Izberi, vsi smo čeko varjavca. Ti raje številka, štiri bom. Štiri, ali imaš naravo, raje naravo ali notranjo? A, si raje notri ali zunaj, res si, ker jaz sem totalni notranji. Jaz sem poštar, zdaj ponovno sem poštar. Odlično, s to mi povej, zadnje če en. Piko, mali 200 mi prvič kartico z morja poslali, pa sta samo očitine gor napisali. Pa Ljubljanska, brez ne, brez prijimka, pa je prišlo. Točno mi je v naveralnik vrgu, kako se to pozanima. Sigurno je poštar te že vsaj pol leta na tvojemu terenu, lahko rečem. Ker sem se jaz preselil glih voni blok tja, veš takrat, tak da mi nič ni bilo jasno, ampak ste res svaka vam čast poštarska. Ja, ogromno je tega pač, da dobiš napačne naslove, druge imena in prijimke in pol se tam med sabo sprašavaš. Kaka penzija pade kdaj vun še? Kako? Kaka penzija še pade kdaj vun iz pisma, ne? Ne, ni. Pa še nosite denar, ker včasih... Ja, nosimo, še nosimo. To ni fajn, ne? Še nosimo, jaz povem, da jih imam okoli 10-12 na mojemu terenu in dobim lepo manjčo tudi konc dneva in res, da te none so že kar starejše in ne živijo. Ampak piškote pa dobre pečejo, ne? Tudi, ja. Imajo pa rade tako mlade poštarje. Ja, prišla, prijde naprej, gospod poštar, kaj bomo nekaj pojedli, odlično. Kdo še ni? Ok, Rok. Rok, povej nam. Ena. Ena. Imaš raje morje ali planine? Morje ali planine? To je pa tako, kar težko vprašanje, mislim. Ja, to še posebej, če imaš ženo, ko ima rada morje, ti pa planine. Ja, in pa izberemo kompromis, pa gremo na morje. Pa gremo na morje, točno to. Kaj si pa ti drugače? Ne, imam rad morje, ampak rad imam, rečemo, ne zdaj gore, ampak ti tako, veš, da greš malo kje, v Kekčevo deželo, pa tako, to mi je tisto. Kekec, ja, to nam bolj nastavljajo. Ker sem raj bolj v zuni tudi, bom rekel, ne maram zdaj pa neke vručine, ker pa si tam na unih plažah. Globalno segrevanje pravi, da se naš dobro počuto naslednja leta. Manca, ti, kam greš, ko greš najrajši? Najraje imam gost, ampak tudi morje, valjda, čez poletje, ampak sem pa bolj za gost. Zakaj nisi gost dala notri? Planine. Ja, sem mu neha, ne mo gledam na caj. Naj še Blaž Pažan poveda na hitro, morje ali gost. Če se štejejo planine, tudi smučišča, pol bi zbral planine. Če ne pa hribolazanje, ne. Sigurno morje. Ja, ja, smučanje, to smo Slovenci, ja, jaz pa tudi ne po gorah lazo, še posebej, ker padejo se mi zdi, vsake tedne en planin spade dol z nekega, tako da prosim, dajte si vsaj neke šuhe, gor, ko grete. Ja, to je to, Monika, praviš? To je to. Ta znak pomeni, da smo prekoračili naš čas. Ni več časa. Dragi gledalci, ponovno je prehitro zmanjkalo časa, tako da uživajte, karkoli počnete ta vikend, mi pa se vidimo naslednjega.